Dobro jutro vsem skupaj. Eno lepo tako optimistično ponedeljkovo jutro. Ne moram reči, da je sončno, zaradi tega, ker ni. Ampak nič hudka, si bomo mi sami naredili tako, da se bomo potem počutili še boljše, ne? Zdaj pa tako. Danes nas čakajo vaje za noge in zadnico. In sicer boste za to potrebovali en kavč ali pa eno set in blazinco. In to je v bistvu to. Malenkost bolj bo intenzivno, tako da če je slučajno kdo danes prvi z nami, vam predlagam, da mogoče greste na lidl.si, poševnica, vitalnica, vadba doma, tam imate cel sklop, tudi malenkost bolj enostavnih vaj, da vsak najde nekaj za sebe. Tisti, ki pa že celo, ne celo leto, ja, eni že celo leto, ne, ki že cel mesec telovadite z nami, bo pa tole za vas, takole, pikica na i. Kaj moram še povedati? Noč, v bistvu, fino je, če imate takole, vsaj 2 kvadratna metra prostora in to je to. Naredili bomo tako kot običajno, kratko dinamično ogrevanje, da dvignemo telesno temperaturo, približno 3 minutke pa pol. Potem vam na hitro razložim vaje in sledi trening. Koncept bo pa tak, 45 sekund delamo, 15 sekund počivamo oziroma tisti, ki ste mečkem bolj napredni, lahko teh 15 sekund porabite za to, da tečete na mestu in boste konstantno vzdrževali malo višji srčni utrip, mečkem bolj se boste potili in hkrati za nagrado porabili še malo več kalorija. A kar začnemo? Dajmo. Jaz si bom samo tole stoperco dala, da ne bom slučajno predolga. Evo, gremo kar korakati na mestu, pa zraven dodamo še kroženje z rokami. En tak dobrojutrni pozdravček. Potem bomo pa iz tega kroženja in korakanja prišli na tek na mestu. Če bo komu prenaporno, lahko nadaljuje s korakanjem, pa malenkost bolj začne dvigovati kolena. Ker gremo tek na mesto, če imamo dolg čas, lahko mečkem še poskačete v mesto. Napišite malo spodaj pod komentarji, kaj ste kje počeli za vikend. Ste urejali okolico, se šli na kak sprehod, kaj dobrega skuhali. Zdaj imamo pa bočne poskoke. Stopite na rob blazine oziroma na ta 2 metra, ki smo si jih danes odmerili. In šivamo. Kar znižajte težišče, ne biti tako zravnani kot sveča, kar niže dol v prežo. Super, nadaljujemo. Poskok na razen skup, z dvigom rok. Lahko jih dvigujete do vertikale, čist nad glavo ali pa ostanete pri horizontali dalje. Lahko jih imate tudi fiksno ob telesu. Če vam je ta prenaporna, lahko z nogami hitro stopate ven motno, prav? Ampak mi bomo kar intenzivčkali. Evo, nadaljujemo s tekom na mestu, s tem, da bomo zdaj dlani dali na zadnico in se poskušamo s petami zatakniti čim više. Še vedno lepo odprt prsni koš, trebušne napete. Še 5 sekund. Super. Stopiš daleč v stran oziroma široko, pokrčiš koleno in zasučiš štrup. Moramo pa čas malo miriti, ker potem nas čaka pa zares. Če te lepo razpek teh naših notranjih stegenskih mišic, naredimo še enega na vsako stran. Super. Tako, zdaj ste pa vi
2 minutki prosti, jaz vam bom pa na hitro pokazala vaje, ker večino tako že poznate. Prva vaja bo počep s poskokom. In sicer tale naš kavč oziroma eno set bomo uporabili za to, da preverimo, a se spustimo dovolj globoko dol. Se pravi, najlažja verzija, počepneš, zravnaš, počepneš, zravnaš. Mi bomo delali malenkost bolj napredno, počepneš, odrineš, počepneš, odrineš. Ok, naša prva vaja. Druga vaja je pa tako, fino je, če imate kak malenkost višji tale, kaj je to, naslon, ne spoznam se na kavče. In sicer narediš tako, dvigneš levo nogo v zrak, narišeš pol krog, krog tega naslona, neseš nogo nazaj in se spustiš v izpadnega. Zdaj kažem ekstra počasi. Ne, se pravi, dvigneš nogo, obrneš in jo neseš nazaj. Če je to pretežko, lahko samo naredite tak majhen krog z nogo in jo nesete nazaj. Enako vajo potem ponovimo v naslednjem intervalu z drugo nogo. Se pravi, neseš v krog, izpadni nazaj, neseš v krog, izpadni nazaj. Dve vaji, imamo že 3 serije. Potem se uležeš na hrbet, stopala odložiš na tale noset, dvigneš boke gor, odmakneš kolena, jih vrneš nazaj in bok približaš tlom. Se ne dotakneš podlagi, ne? Skozi držimo mišice aktivne. V primeru, da vam je to preveč, lahko pač vsako ponovitev odložite in spočijete. To, potem se pa obrnemo, eno nogo damo na kavč in se spustiš navzdol, nagneš naprej, dvigneš nazaj in zravnaš. Spustiš, nagneš, dvigneš, zravnaš. Ok? Enako ponovimo na drugo nogo in potem imamo še zadnjo dinamično drsavčka. Gre pa tako, menjaš preskok na isti točki, druga noga gre pa diagonalno ven v stran. In poskušaš čim bolj aktivirati zadnjico. Evo, to nas zdaj čaka. Vaje veste, jaz vam jih pokažem še vmes. Tako da, če se nam je kdo pridružil šele zdaj, delamo 45 sekund, 15 sekund je pauza, priprava na novo vajo, opcijsko, tečete vmes. Naredili bomo pa 2 kroga. Prav? A kar začnemo? No dajmo, da ne bomo zgubljali časa. Jaz vam bom vmes še vaje razlagala, tako da niste vam treba obremenjevati s tem. Se spomnite, začnemo s počepom. Počep, skočiš, počep, skočiš. Če je pretežko, nadaljuj samo s počepi, prav? Pristaneš mehko, na prste. Dihaš, pogled usmerjen na ravnost. Imamo še dobrih 10 sekund. In potem 15 sekund odmora. Ta divi lahko mečkem poskoči to mes. In počasi začnemo kar pripravljati na te krožne, izpadne korake. Ok, začneš, dvigneš nogo, izpadni nazaj. Krog, izpadni nazaj. Je še čutim zadnjico. Pa vi? Pa noge tudi. In sprednje stegenske. In zadnje stegenske. Kratek odmor. Lahko nadihaš. Lahko
tečeš na mesto in se psihično pripravljaš. Ista vaja, z drugo nogo. Gremo, krog, izpadni. Dvigneš, naokrožiš, izpadni. Roko na srce. Vse niste pričakovali, da bom res naredila vaje na kauču. Kauč bom samo izrabila za to, da nam je malenkost težje. Še majčken. Tečeš na mesto in potem nas čaka dvig bokov, tako da se bomo kar zdele že. Sedeš, ležeš na tla, noge gor, stisneš trebušne, dvigneš, odmakneš, vrneš, spustiš. Dvigneš, odmakneš, spustiš, dvigneš in spustiš. Kar nadaljuješ z istim tempom. Mi se še kauč malo premika, da jo moram še pod sebe več. In še težje. Še majčken, zdrži. Čutiš zadnico? Se je pobereš, malo streseš in potem nas čaka spadni korak z nogo na kauču plus predklon. Znižaš, spustiš, dvigneš, zravnaš. Znižaš, spustiš trup, dvigneš, zravnaš. In delaš povezano, fokus, trebušne konstantno napete. Glavo podarš kot trupa, poskušaš čim bolj začutniti zadnico na desni nogi. Zdaj na tej vaši sprednji, stojni. Imamo še dobrih 10 sekund. Še zadnji. 15 sekund odmora. In šivamo na drugo. Res kar čutim srček. Ok, menjaš nogo. Pripraviš. Spustiš dol. Nagneš, zravnaš, dvigneš. Spustiš, zravnaš, dvigneš. A gre? Imamo še dobrih 20 sekund. Še 10. Še zadnji. In tečeš. Se spomnite, da imamo še zadnjo vajo. Drsavčka. Sicer poskok na mesto in iztek noge diagonalno nazaj. Kar pripraviš, stisnjene trebušne, roko usmeriš v tla. Dihaš, ne pozabiti dihati. To jaz sebe zalotim, kadar preveč govorim zraven. Še 15 sekund, če vam je pretežko, lahko samo korakate. Super! Prva serija je končana. Damo si
pol minutke pauze in potem gremo še enkrat. A ste zdravi? Ste, ne? Seveda ste. Kaj si lahko privoščim? Vzarček vode. Še malo stresem. Celo brisačo. In ste pripravljeni? Gremo drugi krok. 3, 2, 1. Šivaš skočeti. Četneš, skočiš. Kar odrini se od tal. Če vam je pretežko, tako kot sem prej rekla, samo počepi. Ali pa vsej poskusi se mečke modrint. Vse zdaj po enem mesecu se vam pa prepozna, da pridno telovaste. Še 15 sekund. Če je pretežko, nadaljuj s počepi. Samo ne se ustavljati. Večkaj stresaš, tečeš na mestu, malo sprohodiš in tem nas čaka ta izpadni korak. Dvigam noge spredaj. No, že gremo. Dvigneš, pol krok, stopiš nazaj. Ta je tak izziv, lušna kombinacija in ravnotežja, moči, gibljivosti, kontrole. Če ste sposobni, kljub temu, da je visok srčni utrip, še vedno ohranjati dobro ravnoteže, ne glede na to, kaj počnete s to drugo nogo, ki kroži in dela izpadne nazaj. Kratek počitek. Malo nadihaš in kaj pripraviš za drugo nogo. Ta je moja stara poramba. Vedno rečem, da super, da nismo s to noge. Krok, izpadne. Krok, izpadni. Pogled vaš čas. Smerjate naprej. Ni vam treba preverjati, kaj se dogaja z nogo. Ker tudi, če vi gledate naravnost, v bistvu z vašim perifernim vidom vidite, kaj se z nogo dogaja. Hkrati se pa še učite o vaših položajih telesa v prostoru. Tako da, tale je res super. Še enega, ne moram vjehati v sredini. Malo poskakcev, tek na mestu. Potem pa kar pripravimo. Ležeš na tla, pete na kavč, stisneš trebušne. Dvigneš, odpreš, spustiš, spustiš. Vaš čas trebušne napete, če vam je ta prelahka, lahko delate različico na eni nogi, ampak potem ta meni najljubši del, ker super aktivira zadnjico, odpade. Tako da, zberte si tisto različico, ki je vam trenutno super. Čutim zadnje stegenske. Kavč imam že skoraj v kopalnici. Tako se mi premika. Staneš. Malo poskočiš. Od nekaj velik, kar nas čaka že. Izpadni s predklonom. Spustiš. Predklon. Dvigneš. Zravnaš. Spustiš. Predklon. Zravnaš. Spustiš. Predklon. Dvigneš, zravnaš. Nadaljuješ. Pogled usmerjen naravnost oziroma usmerje gibanja. A čutite tule, kaj se dogaja?
tale predel zadnjice, zadnje stegenske. Če ne, te mogoče dodajte kako utež. Tisti malo močnejši fantje, ki delate zraven, tle si daste eno krog v disk. 10 ali pa 15 kil. Skoraj sem se lase pojedla. Pa bo prav super. Verjamem, da ste zdaj že toliko, da si znate sami najti ali lažjo ali pa malenko stežjo različico. Gremo, spustiš, predklon, zravnaš, spustiš. Jaz recimo, če bi sama zdaj delala zase, brez vas, bi še tle imela ne 5 kilske uteži v vsaki roki. Če jih pa nimaš, pa tako, kot sem rekla, dodaš eno utež nad glavo, tako, kot smo že rekli, lahko uporabiš knjigo, lahko uporabiš nahrbtnik, kar želiš. Malo se moraš okrog ozreti, pa takoj najdeš, kakšen močilen predmet. Ne nas čakaj še skejtor, oziroma te diagonalni preskoki. Še malo, še malo. Če imaš zadnja serija, lahko mečken pospešiš. Če je pretežko, samo korakaj. Drugač pa šibaj z mano. Kar tempo. Kar še pospešiš, če gre. Imamo zadnjih 20 sekund. Foto finish. Gremo, gremo še malo. Vem, da peče se meni tudi. Malo. Bravo, Mir. Evo. Dva kroga smo naredili. Dajte mi sam 5 sekund, da se nadiham tudi jaz. Tadivji. Jaz vam pravim ljubkovalno tadivji. Upam, da mi ne zamirate. Je pa tako. Večkaj se nadihajte. Potem naredite še tretjo. Lahko tudi četrto. Pač celo krožno vadbo. Na noge in zadnico. Zdaj ste videli, mislim, da sem vam dokazala, da je tudi tale naš kavč lahko zelo, zelo primerno in zabavno pomagalo pri naši telovadbi. To je to. Vesela sem, da ste bili spet z nami, da smo skupaj telovadili. Jutri imam pa najverjetneje eno majhno presenečenje za vas. Kaj več vam ne smem povedati? V glavnem. 8.15, Lidl Slovenija Facebook, jaz bom z vami. Pomaham Anžetu, pa Alenu, ki je tudi zihar delal od doma. In ne pozabite, navijte si vodilko, spite kozarec vode, pripravite, kaj jutri rabite, noč ne rabite. Jutri boste delali svojim najlepšim rekvizitom svojo lastno težo. Mogoče imajte kje v bližini tole blazinco, več vam pa jutri zaupam. Hvala, ker ste telovadili z mano in se vidimo jutri zjutraj. Čau, čau!